Lepo pozdravljeni v moji družbi. Tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi pogledi, tarot kartami, energijami, dušami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. V tem videu se bomo pogovarjali o kristalih. Zakaj o kristalih? Zato, ker sem se v bistvu glih ta vikend naučila nekaj novega o njih. Zdaj, kristali, ne. Jaz kot osebno, me kristali niso nikoli nekaj preveč pritegnili. Ne vem zakaj, pač bili so mi lepi, zanimivi, vse to, ja, ampak nikoli nisem v njih, pač nikoli nisem začutila neke povezave s temi kristali ali pa nekega večjega pomena, nekaj pomembnejšega v njih. No, potem 2017 sem si kupila svoje prve tarot karte. Tarot karte so me zanimale že mnogo pred tem in v bistvu sem imela neke take naprintane na navaden papir, neke tarot karte, v bistvu sam zbirko Velike arkane in sem nekako s tistim sama sebi šlogala. Ampak 2017 sem v bistvu ugotovila, da si lahko tarot karte kupiš sam v knjigarni. In v bistvu to sploh nisem vedela. Jaz nisem vedela, da se tarot karte da kar tako kupiti. Zakaj tega nisem vedela, ne vem. Mogoče zato, ker izhajam iz take družine, kjer smo vedno nekako, so bili te vedeževalci in vsi te neki čarovniki, ful negativne stigme okrog njih. Tudi v moji družini je bilo dosti vernih ljudi, takih močno vernih. In na splošno so bile tarot karte nekako neka tabu tema oziroma nekaj hudičevega, nekaj prepovedanega, nekaj, kar delajo v bistvu tisti, ki nekako smo tarot karte vsi gledali kot nekaj, kar uporabljajo ljudje za v bistvu prelisičiti ljudi in za jim govoriti neumnosti. Ampak potem pač s časom sem jaz videla, da sem dosti intuitivna, ful me je začela zanimati meditacija, vse te stvari in tako sem leta 2017 po naključju naletela na tarot karte. V bistvu sem ugotovila, da si jih lahko kupim. In tisti dan sem šla takoj v knjigarno in si kupila takoj svoje prve tarot karte in takrat sem prvič padla v ta svet zares notri, globoko. In sem ugotovila, da v bistvu vse to po televiziji, kar je, da je to en larifari. In da so tarot karte v bistvu nekaj dosti močnejšega, dosti bolj, mislim, ne močnejšega, ampak dosti bolj uporabnega kot tisto, kar smo mi videli, kar smo navajeni videti po televiziji, tiste številke 090 in vsi tisti vedeževalci, ki kar nekaj nakladajo in v bistvu si bolj kot ne polnijo denarnico na račun nekih tarot kart, kar seveda iz moje perspektive taki vedeževalci v bistvu ne delajo nič dobrega niti zase, niti za ljudi, ki jim pomagajo, ampak pustimo to za kdaj drugič. No, ko sem se jaz malo bolj podrobno spustila v te tarot karte, ko sem začela malo bolj to študirati, brati različne knjige, sem v dostih knjigah videla, da je treba tarot karte energetsko očistiti pred vsakim branjem in ne vem kaj še vse. In dosti knjig je priporočalo, da za to uporabljamo kristale. In jaz takrat nisem vedela, kje bi zdaj te kristale kupila in vedno sem si rekla, vem, tam nekje v centru mesta je neka trgovina s kristali, en dan bom šla tja. Potem pa se je zgodilo v bistvu, da sem šla v nakupovalni center, ki je bil blizu mojega doma in slučajno bila tam ena stojnica s kristali. In takrat sem si kupila svoj prvi kristal in kupila sem si tegale. To je, mislim, da roževec. Jaz ne poznam imena teh kristalov, ker kot pravim, mene kristali niso nikoli kaj posebej zanimali, nisem se nikoli preveč poglabljala v te tematike, ampak sem si kupila tale kristal. In ta kristal v bistvu sem kupila bolj zato, ker sem bila takrat čustveno dosti ranjena in dejansko mi je ta kristal pomagal, da sem nekako našla to čustveno stabilnost znotraj sebe, da sem nekako premagala te svoje čustvene rane, recimo, in tako naprej. No in potem naslednjič, ko so spet prišli, sem kupila še druge, kupila sem še tegale ametista, ki je tak ful lep, tam je tudi zelo všeč kristal. In takrat sem si nakupila še en kup, recimo tegale kamena strela, tega sem si kupila zato, da bom z njim kao čistila tarot karte. Kupila sem si, evo, v bistvu bom kar tako pokazala, en kup teh kristalov. Vse skupaj jih imam v bistvu 21 trenutno. No, ampak potem sem v bistvu našla blog prispevek od enega bralca energij,
Njegovo ime je Steve in on je v bistvu človek, od katerega sem se res zelo veliko naučila o tarot kartah, o energijah in vseh teh zanimivih stvareh. In če vas zanima blog o kristalih, bo v opisu tega videa tudi link do njegovega bloga, kjer si lahko ta prispevek preberete. Je pa v angleškem jeziku, tako da če ne razumeš slovenskega jezika, si mogoče lahko pomagaš s prevajalnikom. Ampak v glavnem v tem članku je Steve govoril, kako v bistvu vsak kristal oddaja zelo močno energijo. In ful je pomembno, da imaš ti ta prave kristale pri sebi. Ker če imaš v bistvu napačno zbirko kristalov, je to tako, kot da bi recimo kuhal mineštro in bi dal notri en kup nekih sestavin, ki sploh ne pašejo skupaj. In taka mineštra seveda ne bo dobra in ti bo naredila kvečjemu škodo kot kakšno korist. Ne? Če so take sestavine notri, ki ne pašejo skupaj, ti pol lahko rata slabo. In isto, če imaš ti v rojstni karti določeno energijo, se pravi, pač vsi smo rojeni pod neko zvezdo, pod nekimi planeti, imamo različna znamenja, različno rojstno karto in pač ta rojstna karta oddaja neko energijo. Se pravi, ti oddajaš neko svojo energijo. In zdaj, če ti kupiš napačen kristal s takim elementom, kot ga že imaš v svoji rojstni karti, recimo, se pravi, da en kristal še dodatno kako se reče, še dodatno naredi bolj to energijo bolj močno, je tako, kot da bi v neko jed namesto eno žličko soli dal celo žlico soli. In seveda ta jed ne bo več užitna, ne bo več dobra, bo preveč slana. In zato je v bistvu ful pomembno, da pravilno izbereš kristale, da izbereš take kristale, ki pašejo s tvojo energijo in ki v bistvu na nek način zapolnijo nekaj, česar ti nimaš, ali pa ti na pravi način nekako energetsko pomagajo, ti dajo na pravi način neko energetsko podporo. In ko sem jaz ta članek prebrala, sem gotovila, da imam jaz ful preveč kristalov doma. Sploh zato, ker jih sploh ne uporabljam. Enostavno kristali, ne vem, meni kristali ne vem, nekako ne čutim neke povezave z njimi in sem jih imela dobesedno tam na hodniku v mojem stanovanju, v taki stekleni vitrini. In tako da danes sem se jaz odločila, da bom jaz preučila te kristale in da bom ugotovila, kateri kristali so zame in s katerimi se dobro počutim, kateri mi dejansko pomagajo. In tako sem potem v bistvu, tukaj imam tole mojo v tele škatlici, takole škatlico imam in notri imam te moje 4 kristale, ki sem jih nekako obdržala. In obdržala sem tega roževca, ki je v bistvu za čust, pač nekako tak zelo nežen, ta mi daje ful neke energetske, čustvene podpore. Samo to bi še rada povedala, kako to ugotoviš, pač vsak ima verjetno neko svojo metodo, kako ugotoviti, katere kristale izbrati, ampak v splošnem je tako, da tvoja duša in intuicija ti lahko pri tem ful pomagajo. In recimo jaz sem naredila tako vajo, da sem meditirala, kristal držala v roki in na nek način se povezala z energijo tega kristala in provala ugotoviti, kako ta kristal name vpliva. In recimo ta kristal sem videla, da mi ful pomaga pri intuiciji, torej da vidim nekako neko resnično sliko v življenju. Ta kristal, to je tudi kamena strela, brušena, ta mi pomaga najti pravo pot. In ta, ne vem kako se kliče, mislim, da je lapis lazuli, ma nisem ziher. Ne vem, tale pa mi pomaga iti v globino duše. Tako da bom ga probala pri naslednjih vpogledih uporabiti, če mi bo pomagal iti globlje. Je pa zanimivo, da sem potem probala tudi kombinacije, recimo tega in tega, kamena strela in ametist, na nek način sta zelo preveč močna in tako da skupaj recimo ne funkcionirata dobro. Medtem ko pa ta dva, pa v mojem primeru, se pravi ametist in tale modri kristal, mislim, da sta ta dva zelo dobro funkcionirala. Ne vem, zdaj sem malo pozabila. Ampak dajmo iti čez vse moje kristale, samo tako na hitro. O moj bog. Evo, to so te energije, ki evo, prav zdaj mi je nekaj čudno zapiskalo v ušesih, ful, taka čudna energija šla čez mene. Ne vem, kaj se je to zgodilo, nisem glih sigurna, ampak okej. Kamena strela, ta sem gotovila, da v moji energiji, konkretno ta kamena strela, ki je nebrušena, mi v bistvu pomaga, mi škodi, zato ker vsak izziv izgleda dosti težji, kot je v resnici. Ne vem, tako sem jaz gotovila. Tale kamen, to je pirit in v bistvu ta kamen, oziroma kristal, mineral, karkoli, je nekako, se mu reče zlato za reveže.
in naj bi odganjal negativno energijo. Ampak v mojem primeru, pri meni, kako sem jaz to videla, ta kamen dobesedno pritegne na sebe negativno energijo. Ampak kaj to pomeni? Da pol to energijo tudi izžareva v prostor. In recimo jaz konkretno zaradi tega kamna v meditaciji sem videla same pošasti, ki so me napadale z leve, iz desne in gor in dol. In ko sem ta kamen v meditaciji vrgla, da se je raztreščil, v tistem trenutku je bil mir. Je bil popolnoma mir. In zanimivo mi je bilo, da sem večkrat provala narediti meditacijo kratko s tem in vedno je bilo isto. Se pravi, ta kamen oziroma kristal v bistvu nas se pritegne ful neke negativne energije, ampak v mojem primeru mi ful nekako škodi. No, tako da sem se odločila, da ta kamen gre proč. Ta kamen, tam je ful lep, drugače, zelo tak lep kamen. Mislim, kamen, kristala, oh my god. Vidite, jaz do kristalov sploh nimam neke navezave, zato jim rečem, da so to pač kamni. Ta kristal, v bistvu ta v mojem primeru oddaja neko tako hladno energijo in recimo v bližini tega kristala oziroma s tem kristalom na nek način sem videla tako, pač videla sem se v nekem mestu in kako vsi ljudje me čudno gledajo in tako pač na nek način jih pritegnem, ampak po drugi strani jih nekaj odbija. In pol sem ta kamen vrgla eni ženski na stojnico in ona stojnica je zaledenela in v bistvu so se vsi začeli izogibati, tako da jaz bom ta tudi kristal lepo bye bye. Ta kristal, o moj bog, tam je ful lep drugače, zelo lep je, ampak v meditaciji ko sem ga primila, pač v meditaciji, sem se sebe predstavljala na nekem polju in pol sem videla sebe, kako si dam sebi kristal, pač drugi tej kristal v roko in v tistem trenutku, ko sem pač jaz primila ta kristal v roko, to je bila taka težka energija, jaz sem kar padla nekam dol v neko jamo, po nekem klancu in takoj, ko sem vrgla ta kristal ven iz roke, takoj sem se končno ujela in dobila grip, se pravi, dobila neko prijem. Tako da ta kristal tudi ni zame. Potem to je tudi ametist, ampak ni glih čisti ametist in v bistvu ta kristal je totalno nič za mene, mi ne daje ni nobene nič, dobesedno nič. Potem imam ta kristal, to je tudi ametist, brušen v obliki srčka, to mi je dal en prijatelj, ampak ne vpliva dobro name. No, tako da ta gre proč, sorry prijatelj. Ta kamen, ne spomnim se točno, kaj je že s tem bilo, ampak tudi ni v redu. Evo, zdaj recimo me prav peče roka. In ko sem delala te meditacije, me je konstantno tukaj bolela glava. Se pravi, pač s tem hočem povedati, da kristali v bistvu oddajajo res močno energijo, ne? Sploh če imaš tako skupaj. Pol sem si jaz vse te kristale recimo skupaj tako predstavljala, sem jih držala skupaj roki in delala meditacijo. In sem se dobesedno videla v nekem vrtincu, nekih energij, nič mi ni bilo jasno in pol sem v meditaciji odložila te kamne na tla in stopila ven in v bistvu sem videla eno tako črno kroglo teh energij in v bistvu sem gotovila, da te kristali enostavno res ne vplivajo dobro name. Zato, ker tudi te kristale nisem izbirala za intuicijo, ampak sem izbirala, jaz rabim citrina, zato ker to je za solar plexus čakro, rabim nekaj rjavega, ker to je za korensko čakro. Spravi, ta rjav tudi mi nekako, ne spomnim se, kakšna je bila zgodba že s temi. Potem imam še v bistvu tega, tam mi tudi neki ni preveč pasal. Potem je ta neki aqua, ne vem kaj. Tam mi tudi nekako, kot da mi je na nek način razkril neke, v bistvu kot da je vse bilo fake, ker tudi ta kamen mi izgleda tak fake, sploh ne vem, če to res pravi kristal ali to nekaj umetnega, ne vem. Ta tudi, evo, to je tudi en pirit, samo drugačne oblike, tam mi tudi neki ni. Potem imam tukaj 2 citrina. Potem imam tega, tam je tudi recimo ful lep, ampak tudi s tem, tam je kot na nek način spravljal vedno v nevarnost, vedno neko luknjo v meditaciji, ne. In potem imam še to neko dimno kameno strelo ali kaj je, in ful mi je bilo zanimivo, ta kamen dobesedno mi je dal, ta kamen na nek način pritegne tudi to slabo energijo okrog sebe, ampak nekako v mojem primeru vsaj, se ta energija pol razprši tle okrog mene in imam nekako, sebe sem videla v meditaciji s tem kristalom, kot da sem v nekem dimu in ne vidim 10 metrov naprej. Tako da, v bistvu vso to zbirko teh kamnov sem se odločila dati nazaj v naravo, tam, kamor spadajo, ker pač meni ne koristijo in za svojo zbirko sem, kot sem že rekla, ohranila tele 4
tele 4, bom tako pokazala, te 4 kristalčke. In to so tisti, ob katerih čutim najlepše energije in večkrat sem provala potem še narediti tako kratko meditacijo in dejansko sem videla, da mi te kristali nekako dobro koristijo. In to so tudi tisti kristali, ki sem jih izbrala za intuicijo, nisem jih izbirala zato, ker rabim tega, da bom čistila karte, rabim tega, da bom uravnala to čakro, rabim tega, da bom uravnala tisto čakro. Ne zbirati kristalov tako, zbirajte jih za intuicijo in ne jih nabavljati tisoče in tisoče. Jaz bi rekla tako, pač zdaj, ko imam to novo znanje, bi rekla, da če kupuješ kristale, da si kupi enega ali pa največ 3 različne kristale in to tiste, ko res začutiš neko energijo z njimi. Zapri oči in enostavno si predstavljaj sebe, recimo prav je tako, da si predstavljaš sebe na nekem polju in potem ti nekdo prinese ta kristal. In potem poglej, kako se tvoje življenje spremeni, oziroma kako se ta situacija spremeni. Ne vem, v nekaterih primerih se boš počutil boljše, v nekaterih slabše, in na tak način nekako pol ugotoviš, kateri kristal je dejansko zate primeren in kateri ne. Tako da to je to za današnji video o kristalih. Jaz o kristalih načeloma nimam dosti pojma, tako da če ste se prišli sem kaj naučiti o kristalih, verjetno se niste kaj dosti naučili. Bolj v bistvu sem hotela tukaj predati to, bolj sem hotela predati to nekako ugotovitev, da ni prav, da imamo doma en kup nekih, mislim, ni prav. Če ti tako čutiš, da je zate prav, ok, ampak načeloma je boljše, da imaš kristale, če jih že imaš, da imaš res tiste, za katere čutiš, da ti koristijo, da ti pomagajo, in vse ostale, da enostavno daš proč iz stanovanja in niti, da jih ne nosiš na sebi, zato ker imajo pač, kristali imajo ful močno energijo in ti lahko to kvari tvoj energetski prostor. Tako da, dragi moji, to je to za današnji video. Lepo bodi, uživaj v dnevu in čau, čau!